volance, ti se se danas na prvi minutu kad se pili. Videlo se da se dobro počutio. In pripričan sem, da bo danes delo mogoče še jutri in pojutri, če se ga cedijo, ker za raztopljeno je možno uporabljati 4 dni. Da bo pocepljeno, da bodo pocepljeni vsi, ki v domovih se starejše in podobnih institucijah, ki je grožnja koronavirusa največja, doslej COVID-a pač še niso preboleli. Začenja se danes tudi delno cepljenje v zdravstvenih institucijah, potem pa nekaj več kasneje, ker je to tudi zelo pomembno. Zdaj, ker smo že pred največjim domom za oskrbo starejših v državi, nekaj še to, da je bil spopad z epidemijo in delamo pa tudi še v prihodnjih tednih. V naši državi dodatno otežen zaradi tega, ker oskrbo starejših v zadnjih 15 letih prav veliko nismo vlagali. In naj iz tega potegnemo navek tudi za prihodnje. Treba javna sredstva usmeriti, kjer so najbolj potrebna. Ni sprejemljivo do 15 letih, ko smo zgradili nobenega novega doma in relativno malo izboljšali standard v obstoječi. Če bi kapacitete večje, če bi standard večji, bi bilo seveda tudi žrtve epidemije v tem sektorju družbe, to je bistveno manjše. Torej, upam, da bomo iz tega vzeli vlada bo naredila vse, da bodo prihodnje vlaganja v oskrbo starejših bistveno večja. Zato smo zagotovili tudi velik del sredstev iz evropskih skladov za naslednja leta, računamo pa se tudi na velik poslug lokalnih skupnosti. Še kako vprašanje? Vprašanje sta, se boste tudi sami cepili, pa drugi, če omeni vse slabo stanje, dovolj za starejše, bo vseeno je država v trenutnih razmerah nudila zadostno podporo domov starejšim in kot sem že veliko krat pojasnil, se bom cepil takoj, kot bom na vrsti. Zdaj, dokler je v državi nekaj tisoč odmerkov cepiva, je cepljenje velik privilegij. To je tudi cepivo, ki se ga ne da kupiti. In je zelo prav, da tukaj upoštevamo vrstni red, kakršnega je soglasno določila stroka, ne samo pri nas, ampak praktično v celotni Evropski uniji. Zdaj, ko gre za stanje v domovih za oskrbo starejših, lahko primerjamo situacijo v pomladnem delu epidemije in situacijo, kjer smo bili soočeni v drugem valu. Zdaj, spomladi je bilo teh okužb v nekaterih domovih sicer veliko, ampak je bilo teh domov malo. Mislim, da je manj kot 10% vseh teh domov doživelo resen napad korone. In zaradi tega je bilo možno za državne strani z intervencijami tem domovom pomagati. Zdaj, v drugem valu je bila večina domov napadena praktično istočasno v razmaku nekaj dni oziroma tedno in ta intervencija enostavno ni bila več mogoča, ker teh kapacitet enostavno ni. Je bilo potem od različnih faktorjev, predvsem pa od določenih slučajev, pa tudi reakcije vodstva, lokalnih skupnosti, vsega tistega, kar je itak v običajnih razmerah na razpolago odvisno. Zdaj, kako hitro so se lahko z grožnjo spopadli. In kot že rečeno, tukaj se vidi tisti manko, ki ga nismo pridelali v nekaj mesecih, ampak v zadnjih 15 letih. Če pogledamo statistiko, vidimo, da trenutno od vseh domov za oskrbo starejših je samo eden, ki še nima okužbe. Samo eden, ki je zlobni tudi ni imel okuženega novega oskrbovanca, vsi ostali pa so se s tem z epidemijo spopadli, predvsem v drugem valu in tukaj enostavno ni bilo rezerv, s katerim bi lahko vse za prihodnost.
sigurno se prenosno pregovorili. Portal v fokusu, tukaj bom. Verjamete, da stanje Drupal med državljani dovolj dobro, da bo možni doseči 60% presečenost? Lepo, enkrat pravi stroka, ne samo naša, ampak tudi evropska, potrebujemo 7% precepljenost. In to ne samo v Sloveniji, ampak v celotni Evropi, ker ko bodo meje popolnoma odprte, ne, smo odvisni tudi od drugih. Tako da govorimo o evropskem projektu, govorimo o potrebi po sodelovanju tudi izven državnih meja. In trenutno, po naši oceni, Slovenija ni med tistimi državami, kjer bi bil ta problem največji. Ne. Jaz mislim, da je pripravljena za cepljenje v Sloveniji relativno velika. Da je zelo pomembno, da je velika tudi v teh najbolj izpostavljenih kategorijah. In da verjamem, da bo potem, ko bodo učinki cepiva neposredno vidni tudi v okolici, kjer živimo, ta pripravljenost še bistveno več trenutno. Jaz mislim, da to nima veze z takšnim ali pa drugačnim bližnjim prepričanjem, ampak gre enostavno za vprašanje zdravega razuma in tudi seveda zaupanje v znanost. Zato sem prepričan, da smo Slovenci med bolj racionalnimi narodi. Če imaš vprašanje? Učinka cepiva, ki bo neposredno, ne, že vplival na naše vsakdanje življenje, se pravi na možnost sproščanja ukrepov, odprtja različnih dejavnosti in tako naprej. Ni vse odvisno od Pfizerja in pač od odmerkov, ki jih dobijamo od tega skupnega evropskega naročila, ampak tudi od tistih, za katere vemo, da bodo kmalo odobreni, to so moderne. Zdaj še dvoje cepiv je na dobri poti, da bo v januarju ali v februarju lahko že razdeljeno po državah članicah Evropske unije. Takšne pa bodo te količine, to ni še dovolj natančnih podatkov. V vsakem primeru pa računamo, da lahko tam proti koncu februarja, če bodo napovedi zdaj realno, zdaj približno realno takšne, kot so. Glede dobave obstoječih cepiv in dobrih novih, računamo, ne, da bo samo zaradi cepljenja možno sproščati številne ukrepe in drugih tudi promet preko notranjih meja Evropske unije. Bo in določene zapore, tudi potem, ko bo v Evropi situacija zaradi cepljenja bistveno boljša, potrebno ohraniti na zunanjih mejah. Tukaj pa že naprej povem, da je naša skupna dolžnost kot Evropejci, ali tudi Slovenci, da del teh količin cepiva, ki smo jih rezervirali, ne, potem, ko bomo mi izven najhujšega, solidarnostno namenimo tudi za druge. Da, predvsem za soseščino Evropske unije, kjer je to ne na zadnje, ne samo vprašanje naše solidarnosti, ampak tudi naše demokracije. Hvala lepa. Se imamo še eno izjavo glede zdravstva, če bo interes. Hvala. Zdaj pa še, se pušča mikrofone, ko bo direktorju redka je priložnost, ne bi to toliko. Hvala lepa. Zdaj, glede na to, da vam je predsednik vlade povedal, da nekaj več informacij o splošnem stanju, o zdravju epidemije, o cepljenju v celotne populacije, bom jaz lahko postrežem s konkretnimi podatki, ki so vezani na naš dom. Torej, mi smo prejeli nekaj več kot 300 cepiv, s
katerim bomo danes pričeli približno 270 stanovalcev in z ostalimi preostalimi cepivi zaposlene, ki bodo cepljeni v toku jutrišnjega dneva. Z cepljenim bomo nekako dosegli 90% prekuženost oziroma svoj protipolizem. Kajti približno 300 stanovalcev je bolezen že preživelo, so ozdraveni in nekrati z dodatnimi 300 stanovalci, ki jih cepimo, 270 stanovalci, ki jih cepimo v današnjem dnevu, predstavlja to približno 90% vse. Dobar dan, lepo zdrav sem skupaj. Ko se je z današnjim dnem začela zadnja tretjina spopada z epidemijo, računamo, da bo 100% uspešno. Če tega cepiva ne bi bilo, bi po dosedanjih projekcijah, po vseh dosedanjih ukrepih zaprtja in omejevanja javnega življenja iz epidemije v Sloveniji šli šele tam nekje aprila. Hkrati pa ne bi imeli nobenih garancij, da se ne bo ponovila. Z nami je torej nek čas, ko je luč na koncu tunela vse močnejša. Hkrati pa tudi zelo občutljiv čas, ko je mogoče ponekod težje biti previden, ker marsikdo že misli, da zdaj je pa že vse končano. Ni še vse končano. Vemo pa približno, da bomo zmagali, do takrat pa je treba ohraniti trezno glavo. Kombinirati nove možnosti, ki prinaša cepivo, ker je mogoče s hitrimi testi omogočati saj delne sprostitve po novem letu in žal kombinirati tudi ukrepe, ki smo jih za zaustavljanje epidemije poznali doslej. Prihod cepiva v Slovenijo, v Evropo, pravzaprav v enaki količini v 16 Evropske unije, ne glede na velikost, v tej prvi fazi je prvič velik uspeh zahodne znanosti. Poleg tega pa je to tudi dokaz razlogov za obstoj, potrditve razlogov za obstoj Evropske unije. Delitev cepiva, roki, celotna logistika je bila usklajena na zadnji seji Evropskega sveta in sem vesel, da se ta dogovor spoštuje. Cepivo, ki je prišlo, je šele prva pošiljka. V naslednjih tednih bomo v Slovenijo dobili nekaj čez 16.000 odmerkov vsak teden. To je prva pošiljka, ki bo dopolnila to, ko smo dobili včeraj, bo prišla že naslednji teden. In vsaka pošiljka bo pokrepila naše možnosti v spopadu z epidemijo. Zdravim še to, da je cepivo, ki smo ga začeli uporabljati, tudi cepivo, ki je na poti in bo odobreno v začetku januarja. In veliki meri v prvih odmerkih tudi že razdeljeno po Evropi v januarju. Rezultat naporov znanosti, pa tudi odločevalcev v Evropi, celom v Ameriki. Cepivo, ki ga uporabljamo, je bilo proizvedeno v tem prostoru. Ni bilo proizvedeno niti na Kitajskem, niti v Rusiji, niti v Afriki. Zdaj, kar pač veliko pove, ne samo o tem, kdo je prvi, ne samo o tem, kdo uporablja določeno cepivo za takšno podrgačno promocijo. Ampak predvsem je to povedal standard. Zdaj, ko gre za tako pomembne stvari, od katerih je odvisno življenje, ne gre samo za to, kdo bo prvi, gre tudi za to, kdo bo varen, gre tudi za to, komu zaupamo in gre seveda tudi za to, da se ob uporabi cepiva ali kakršnih koli podobnih posegov uporabljajo tudi visoke etični standardi. Zdaj, vse to je še vedno Evropska unija, vse to je še vedno zahodna civilizacija in tega se je potrebno za
geopolitičnih izzivih, pred katerimi bomo v prihodnosti. Zdaj, v koncu, na izrazim zahvala vsem, ki so v zadnjih dneh in tednih delali na tem, da je danes posod po Sloveniji mogoče cepiti najbolj odroženo skupino ljudi. Vsem sodelavcem na Ministrstvu za zdravje, vsem, ki so se v okviru Nacionalnega inštituta za zdravje trudili za to, da vse normalno steče. Stotinam sodelavcev v zdravstvenih domovih, vodstvom,